Na gimnaziji Moste smo imeli zanimivo popoldne na temo Eko 100. 100 inovativnih in kreativnih stvari iz odpadnih snovi. Namen tega popodneva je bil izmenjava ustvarjalnih in inovativnih idej ter ozaveščanje mladih za odgovorno ravnanje z okoljem in živimi biti. Poleg izjemnih predstavitev dijakov na temo recikliranja, vnovične uporabe in zmanjšanja odpadkov ter razglasitve najboljših inovativnih in kreativnih izdelkov, smo spregovorili tudi o novi aktualni temi zaposlovanja mladih in odnosih le teh do okolja. Thank you.